Z včerajšnjim dnem smo vstopili v najdragocenejše dneve leta, v svetovno veliko nočno tridnevje, veliki četrtek, veliki petek, veliko soboto in naposled veliko noč. Na veliki četrtek Jezus zbere apostole k praznovanju pashe, ki je njegova zadnja večerja in hkrati prva sveta maša. Učencem da zgled in naročilo. Naj se sklanjajo drug drugemu, in drug drugemu strežajo, kot je to storil On. To, da iz police vzamete nekaj starega albuma s fotografijami, ali pa raziskujete stare mape s fotografijami na računalniku in ob njih obujate spominke, kje ste bili, katere kraje ste obiskali, kaj ste jedli in pili, in kaj se vam je pripetilo. Tudi od vsega tega so vam ostale v rokah. Samo fotografije, dogodki pa so zdaj vrvali mimo in minili. No, je hrana na fotografiji ali na ekranu še tako dobra, se od nje ne moriš ne jesti. Kot sem rekel že včeraj, tako spominjanje z grško besedo imenujemo anamnezis. V bogoslužju pa poznamo tudi drugačen spomin, ki ga s hebrejsko besedo imenujemo zikaron. Ko se v bogoslužju spominjamo, Se ne spominjamo tako, kako bi listali po albumu iz starodavnih dni. Ko se v Bogoslužju spominjamo, padajo meje časa in prostora. V Bogoslužju, čez in prostor, ni več meja. Kader namreč pridemo k maši, smo dejansko pri Jezusu, ob njegovem križu, ko človekovo gledano, je močen za nas visi na njem. Pravijansko smo tam. Jezusa danes, na veliki petek, tirajo od sodnika do sodnika, od oblastnika do oblastnika. Pons Pilat vpraša ljudi, kaj naj stori z Jezusom, ker ljudje ne poslušajo božjega glasu, ampak bolj glas svojih strasti zahtevajo naj ga križa. Tako se izkaže, da je Jezus obsojen. Po čisti demokraciji, odkot nam reč pride beseda demokracija. Demos kratke in ljudstva vlada. Če vsak človek posebej posluša boži glas, potem gre, bo postajal svet vedno bolj boži. Če pa ljudje, ki vladajo v sebi, ne poslušajo božjega glasu potem v njih vladajo strasti, ki jih večajo, tako kot rodovijo, oni so jim tja, lahko v dobro stran, lahko pa tudi ne. ne. In ko Jezusa pripeljajo pred sodišče in ga obtožujejo, mnogih reči, bi bilo Jezusu treba reči eno samo besedo in bi sebe čist po pravici naredil lepega, dobrega, nas pa bi čist po pravici obsodil in poslal v pekel. Ampak tega ne naredi. Jezus je tiho ne? in posrka vase, vse naše gardobije. Pusti da mu zmečemo, da zmečemo nam vse naše bolečine, vse, kar nas ubija in teži. Če dam primer, recimo, če se vam po tleh polije kašna umazanija, vzameš gobo ali pa cunja in z njo pobišeš, in ta goba ali pa cunja. Posrka vase, so umazani, da so tla spet lepa in čista, a ne tsunja, pa je umazana. In tako je bil Jezus podoben takemu gobiju ali pa cunji, ki je posrkal vase, si pustil on, ki je nedolžen in lep, edini resnici lep, je posrkal vase, so našo gardobijo, da bi mi lahko spet lepi. Jezus pravzaprav prav s tem, kar mu delamo hudega, nas vleče izla. Iz Bog ve in vidi, da je edini način, da reši svet, da nedolžni plačajo za nas, ki smo krivi. Danes na velikem peteku nikjer po svetu, v znak žalovanja, ni svete maše, pač pa so obredi velikega petka, ki so sestavljeni iz treh delov. Najprej v prvem delu preberemo odlomke božje besede kjer spoznavamo, da je Bog že zdavnaj v stari zavezi napovedal, da bo Mesija, odrešenik, Boži Sin, nedolžen za nas trpel in posrkal vse naše gardobije in nas tako odrešil. Potem v drugem delu najdemo češčenje križa, kajti ko smo spoznali, da je bilo Jezusovo trpljenje cena naše rešitve. Vsi na vzočaju, v cerkvi, pridemo in počastimo križ, bodi si s pomľubom, bodi si s poklekom. Človeško gledano je to na roost. Spomnim se, da je nekoč pisalo, da česop... je kdo napisal čezopisu, da bi se oddalili od svojih težav in križev. No, kristijani so pa še gor na vrh gora postavili križe. Ne? Človeško gledano je to neumnost. Ampak, ko pa kristjan pogleda kriš in reče: Poglej, kako noro me ima Bograt, da je šel zame tako daleč. In tako kriš ni več zame znamenje obupa, nesmisla, ampak je zame kriš znamenje božje ljubezni, ki je šla za vse nas do skrajne meje. Tukaj s potom lahko omenim še eno reč. Veste, ko se tako vozimo po naših cestah in skozi naše vasi, mesta in kraje, večkrat vidimo ob cesti postavljeno znamenje, križ. In če se pogovarjate z ljudmi, spoznate, da se je mnogo krat na tistem kraju zgodila kakšna huda reč. Spominjam se, da so v neki vasi se na tistem mestu, kjer danes stoji križ. So se fanti stepli zaradi nekega dekleta, in so, so ga črnca celo ubili. Potem, v nekaterih delih se je zgodila huda prometna nesreča, neko drugo pot je družina zgubila svojega otroka, karkoli drugega. Ne? In uh, to bi bili lahko trenutki, ki bi na svet poklicali zelo. Mi pa tam radi postavimo križ, da se spomnimo, pogled. Jezus je vse tisto zelo, ki nas ubija, tudi tam, na tem mestu, po srcu vase, zadostil. Ne? Zato, da nas ne bi ubijalo zavedno, ampak da bi tukaj dejansko znamenje, točka naše rešitve, ker bi dvignili pogled od hudega na tem svetu k Bogu, ki je to vzel na se. Tretji del bogoslužja, oziroma obrede velikega petka, pa je. Obhajilo. V obhajilu, pa v svetih hostih, kot verujemo, živi Jezus sam. Ta isti Jezus, ki je za nas trpel, umrl, ampak tudi vstal od mrtvih. In On, ki se je naselil v moje srce, je edini, ki me bo lahko iz mojih križav in težav, in končno iz groba, nekaj dnev, potegnil v mojo domovino, nekje bom zaživel. Tisto življenje, za katerega sem bil v resnici ustvarjen. In to je upanje, ki nam sveti, če ga tako rečem, pri spodobi na koncu predora, na koncu tunela Velikega Petka.